Pozdravljen. Sprva bi se ti zahvalil, se ne najdem profesorja, ki bi bil bolj pripravljen in odgovoren, da me za trenutno urgentno situacijo za nekaj časa nadomesti. Geslo računalnika je ravnatelja 1234 in v primeru kakršnekoli komplikacije je v predalu kovček. V kuverto sem ti priložil tudi ključ. Najlepša hvala. Alojz Pljuško. Veste, kdo se poigrava na mojem... na naših straniščih. Resno mislim. Hočem ga... žuga. Glava ne drži in ko na krkem ledu si, za te vedno poskrbi. Ne boj se, s tabo so povsod, vedno rišejo ti pot, se povsod si kot gospod. Ko tvoja senca prava ni in če prstek te boli, ne premagi. Torej, tale grafit je še svež, kar pomeni, da... ima grafitel obarvane prste. In... da zločinec ni daleč od šole. Gremo v akcijo! Hvala.
Si bil ti? Mija! Pust ga. Revež nima pojma, kaj se dogaja. Iščemo grafiterja. Škoda. Da bi se še zabavali. Jaz se res iskreno opravičujem, to je napaka, se mi kar obrnil, pa... Ti už meni letam, kar? Meni bega! Vse bo cool, vse bo cool, glave gore. Močni moramo biti, ja? Močni. Žal mu bo, kak ga dobimo. Ovo zmen, ja? Ja? Slišni to? Sej ni to. Kaj mi boste naredil? Ha? Da bi ti kaj se zdaj. Ekipa, rešili ste me, mislim, naša šola. Pustite ga tle. Hvala. John!
če te ne bo več nazaj, so vedel, vedel, da bo živel ne kot jaz, ampak tega ti ne bom priznal. Mene obrača okoli tvoje osi, ti se vrtiš za dobro voljo ljudi in čisto vedno tisto jutro, ko me zjutraj zbudiš, se laže diha, ko se neha z dimniko kadit. Čau sonče, kot si hodil do zdaj. Čau sonče, vrni se nazaj. Čau sonče, da res ni dobro bit mrtev. Čau sonče, pa kaj mrtv še pjan, preveč pjan. Ko mimo mene vodi mortali, ti je prav zabavno videti, toliko laži, toliko ne. V njih motivo ume, umim za rok. Sonče, ne ide se ozirati, sveti rajši drugo. Čau sonče, kot si hodil do zdaj, sem se že vprašal, če te ne bo več nazaj, sem vedno vedel, da bo živel dlje kot jaz, ampak tega ti ne bom priznal. Mene obrača okoli tvoje osi, ti se vrtiš za dobro voljo ljudi in čisto vedno se laže diha, ko se neha z dimnikom kadit. Čau so kot si hodil do zdaj. Čau sonče, vrni se nazaj. Čau sonče, danes ni dobro bit mrtev. Čau sonče, pa kaj mrtv še pjan. Čau sonče, vrni se nazaj. Čau sonče.